Živijo, tukaj Valentin. Govoril bom o tem, kako čim bolj izkoristiti dan. Vsak dan, ko zjutraj vstanemo, je dragocena priložnost, da marsikaj naredimo. Pred nami so vsi možni potenciali, da naredimo številne stvari, da spremenimo svoje navade, svoje miselne in vedenjske vzorce, ki so se v preteklosti pokazali kot omejujoči in škodljivi za nas in za druge. Vsak dan nam je dana priložnost, ali da še naprej ponavljamo stare vzorce, ali pa si rečemo ne, dovolj je, hočem drugačno življenje. Kako lahko torej izkoristimo življenjske potenciale? Kako lahko izberemo boljše življenje? Najbolj pomembno je, da izkoristimo oporo tega fizičnega sveta, ki predstavlja stabilnost. Imamo dve lokaciji, dve dimenziji, skozi katere lahko delujemo. Lahko smo v našem umu, v domišljiji, ki je energetska struktura in je zelo nestabilna. V trenutku se vse lahko spremeni, zato če razmišljamo in si domišljamo stvari v umu, potem nam lahko misli zelo hitro speljejo pozornost drugam od tistega, kamor smo si namenili. Dajmo si zato priložnost, da se usidramo v materiji, v snovnem svetu, ki nas potrpežljivo čaka in nam je v oporo. Kako lahko torej izkoristimo potenciale tega fizičnega sveta? Ena stvar je to, da izkoristimo stabilnost našega fizičnega telesa, da se osredotočimo na naše fizično telo, na naše dihanje, da smo z zavedanjem v fizičnem telesu. Kadarkoli nam torej vzame pozornost, ko se nam pojavi neka misel v glavi, takoj damo pozornost nazaj na naše dihanje. Potem lahko misli zmaterializiramo. Lahko uporabimo govorni aparat našega fizičnega telesa, da energetske misli spremenimo v zvočno vibracijo in s tem jih zmaterializiramo. Že enostavno, če si samo na glas govorimo točno tisto, kar razmišljamo, če nam proizvede neko misel, mi pa jo takoj izgovorimo, že enostavno z tem aktom lahko ozavestimo, kako nesmiselna je marsikatera misel.
Še bolj koristno pa je, da si te misli izpišemo na papir, ker s tem pa lahko svoje gibanje še bolj upočasnimo in vidimo vse najmanjše podrobnosti miselnih vzorcev. Pomembno je, da si postavimo nek življenjski cilj, da samemu sebi damo neko poslanstvo, da izberemo za sebe namen našega bivanja tukaj na zemlji. Tega nam ne more nihče določiti, to moramo izbrati sami. Pomislimo, kakšna želi biti naša prihodnost, kaj želimo postati, doseči, dobiti, recimo čez 5 let. Zamislimo si, kako bo izgledala prihodnost čez 5 let, kako se bomo mi spremenili, kje bomo, s kom bomo, kaj bomo imeli. To je nujno zato, da si ustvarimo neko tarčo, nek cilj, proti kateremu bomo potem hodili vsak dan. Ta cilj nas bo motiviral zato, da bomo lahko zjutraj z veseljem vstali, ker bomo vedeli, kakšna svetla prihodnost nas čaka. In pomembno je, da si potem tudi pot do tega cilja čim bolj sistematično načrtujemo. Da vso to pot razdelimo na manjše, obvladljive dele, da ta večletni cilj razdelimo na posamezna leta, na mesece, na tedne in na ure. Določimo si, kaj želimo doseči čez 1 leto, kaj želimo doseči čez 1 mesec, kaj bomo storili v tem tednu. In pomembno je, da si vse to zapišemo ali na papirnati koledar ali na računalniški koledar. Vsak dan si načrtujte aktivnosti za naprej. Planirajte si svoje življenje, kajti samo če boste vi vzeli življenje v svoje roke in vodili samega sebe proti cilju, ki ga vi želite doseči, boste lahko imeli voljo do življenja. In na ta način boste tudi lahko odgovorno delovali, ker se boste zavedali, da ste vi tisti, ki delujete v neki smeri. Da ne bo vaše delovanje posledica nekih misli in čustev, ki jih niste ozavestili, temveč ste jih sprejeli od nekoga drugega ali iz neke preteklosti. Pomoč glede tega, da si še dodatno čustveno in umsko stabilizirate, pa je vrhunski spletni tečaj in začetni modul, ki traja 4 do 5 mesecev in se imenuje DIP Lite, je popolnoma brezplačen. Izkoristite te priložnosti, ki vam jih ponuja življenje, da pridobite nazaj veselje dobivanja na tem svetu in da pričnete čim bolj plodno, koristno soustvarjati na tem svetu, da ga spremenimo v pravi raj na zemlji. Hvala za posluh in nasvidenje.